Vladni podcast GoSee. Dober dan, spoštovane gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci. Lepo vas pozdravljam v tretjem vladnem podcastu GoSee v produkciji Urada Vlade za komuniciranje. Z vami sem Vesna Žarkovič iz Urada Vlade Republike Slovenije za komuniciranje. Tokrat se bomo v podcastu posvetili aktualni vladni temi, in sicer spremembam zakona o osnovni šoli, ki je bil nedavno dokončno potrjen v Državnem zboru. Z mano je državna sekretarka na Ministrstvu za vzgojo in izobraževanje, gospa Janja Zupančič, ki je aktivno sodelovala pri pripravi zakona in nam bo pojasnila vse novosti, ki jih prinaša zakon. Lepo pozdravljeni, gospa Zupančičeva. Lep dober dan. Za začetek vprašanje, predno ste prišli na ministrstvu, ste delali več let na srednji šoli, ste učili tuje jezike, pa potem ste bili ravnateljica na osnovni šoli Luisa Adamiča v Grosuplju. In me zanima, prihajate torej iz učilnic in imate dosti izkušenj z učenci in starši. Kakšen je vaš pogled na slovenski šolski sistem, kakršen je danes? Ja, sedanji šolski sistem je precej drugačen, kot je bil pred leti. Vse te stvari, ki se dogajajo v družbi, se v šoli zelo dobro odražajo. Od različnih dogodkov, kot so migracije, spremembe pri učencih, kar zadeva posebne potrebe, do tega, da imamo zdaj težave s pomanjkanjem učiteljev, različnih zahtev in pričakovanj tudi staršev, in pa seveda tudi vodenje se teh zavodov šol spreminja. Izhodišče najinega pogovora so torej spremembe, je nov zakon, novela zakona o osnovnem šolstvu. Kakšne so, če na kratko lahko opredelite te spremembe in zakaj so sploh potrebne? Ja, seveda je šola neka živa skupnost, ki pa seveda se mora tako prilagajati temu, kar sem že prej omenila, dogajanju v okolju, različnim potrebam in pričakovanjem vseh, ki so vpleteni. In ta novela zelo lepo nagovarja in odgovarja na različna področja, ki so se v zadnjih letih izpostavljala. In temeljijo tudi na poskusu, ki je trajal od leta 2018, na različnih podatkih, spremljavah, tako da verjamemo, da odgovarja temu, kar ta trenutek šola potrebuje. To pomeni, da se uvaja obvezno učenje tujega jezika v 1. razredu že. Potem so spremembe, ki zadevajo nacionalno preverjanje znanja, delo z učenci s posebnimi potrebami, izobraževanje na domu in tako naprej. No, če recimo začneva pri obveznem prvem tujem jeziku v 1. razredu osnovne šole, zakaj recimo vi vidite potrebo, da ste se tako odločili? Ja, tuji jezik je bil do sedaj kot neobvezen izbirni predmet. To pomeni, da so se starši odločili, ali bo njihov otrok obiskoval pouk, recimo angleščine ali pa nemščine v 1. razredu, in zato odločitev je sprejela skoraj večina staršev, se pravi 92% in več. In zato je ta rešitev postala tudi sistemska, se pravi bo zdaj obvezna za vse učence. Prav gotovo bo to sigurno ena dobrodošla novost v osnovnih šolah. Naslednja novost pa je uvedba nacionalnega preverjanja znanja že za tretješolce. Zdaj, zanima me, bo to obvezno za vse osnovne šole ali samo za nekatere, bo to prepuščeno prosti izbiri osnovnih šol? Kako bo s tem? Ja, do sedaj je bilo nacionalno preverjanje znanja obvezno za učence 6. in 9. razredov, po novem pa bo tudi za učence 3. razreda, kar pomeni, da se ob koncu posameznega vzgojno-izobraževalnega obdobja preverja znanje učencev. V 3. razredu se osredotočamo na preverjanje bralne in matematične pismenosti, tako da bo zdaj v tem trenutku več kot polovica osnovnih šol to izvaja že prostovoljno, ker so ti podatki za njih pomembni v tem oziru, da preverijo, kako dosegajo cilje, kako so kot šola uspešni, imajo povratno informacijo zase, za učence, za starše in lahko po tej podlagi načrtujejo izboljšave. Medtem ko pa sprememba, ki pa bo se uveljavila v 9. razredu, pa pomeni, da se bodo dosežki učencev v 9. razredu lahko upoštevali pri vpisu v srednjo šolo kot eno od meril,
v primeru, ko bodo učenci imeli enako število točk. Se pravi, to se ne spreminja, to ostaja v bistvu kot pri devetošolcih, ne? Kot je bilo do zdaj, ne? Tako. Za njih je sprememba ta, da bodo imeli na spričevalu zapisano poleg zaključnih ocen tudi dosežke nacionalnega preverjanja znanja in pa državno povprečje. In pa seveda, da bodo ob vpisu v srednjo šolo, če bo potrebno, se ti podatki lahko, dosežki njihovi tudi upoštevali. Spreminja se tudi koncept tako imenovanega razširjenega programa. In po novem ne bi bilo več poudarka na gibanju, na zdravju učencev in pa učenju učenja. Če lahko kaj več poveste o tem, no, mogoče začneva pri gibanju, a bo zdaj več ur šolskih posvečenih telovadbi, torej tej vzgoji? Ja, nov prenovljen koncept razširjenega programa pomeni, da združuje vse elemente, ki so bili sedaj kot jutranje varstvo, podaljšano bivanje, dopolnilni dodatni pouk, neobvezni izbirni predmeti, v enoten koncept razširjenega programa. To pomeni, da se bo razširjeni program izvajal pred poukom in po pouku, lahko pa tudi med poukom, če se bodo za to odločili vsi učenci posameznega oddelka. Šola je dolžna ponuditi ta program za prvošolce pred poukom. In tukaj bo šola lahko zelo avtonomno načrtovala svoje delo, glede na potrebe in interese učencev, glede na njihove zmožnosti. So pa tu 3 področja, ki so prednostna, oziroma 3 vsebinska področja, iz katerih je sestavljen razširjeni program, pokrivajo pa gibanje, zdravje, kulturno in domovinsko vzgojo ter učenje učenja. Lahko kaj več poveste mogoče o tej učenju učenja? Se vam zdi, da zdaj so otroci dovolj opremljeni z tem znanjem? Ja, vedno obstaja prostor in priložnost za to, da se učenci ali pa tudi mi odrasli, ko se učimo, da razmišljamo, da spoznamo zakonitosti, kako se učimo, ker nam to lahko zelo koristi pri tem, da razumemo sebe in uporabljamo različne strategije pri učenju in smo pri tem tudi bolj učinkoviti. Bo torej ta novost glede gibanja, ki jo omenjate, v programu nesla več ur telovadbe, telesne vzgoje? Gre za gibanje. Se pravi, osnovna ideja je, da ima otrok 1 uro gibanja na dan. Se pravi, en del je pouk športa, ki je del obveznega programa, v razširjenem programu pa seveda se ta obvezni dopolnjuje. In tukaj šola bo ponudila aktivnosti, otroci pa se v to vključijo prostovoljno. Mogoče tukaj še pomembna informacija, da šola je dolžna ponuditi vsebine razširjenega programa skladno s konceptom, s kurikulom, učenci pa se v to vključujejo prostovoljno. No, zakon določa, da se otroci izobražujejo v javni, v zasebni šoli ali pa na domu. In novela prinaša tudi spremembe izobraževanja na domu. Katere so te spremembe? Jih lahko pojasnite? Tukaj je mogoče pomembno povedati, da je cilj vzgoje in izobraževanja, da vsi učenci, ki obiskujejo osnovnošolski program, ne glede na to, je to v zasebni, javni šoli ali pa se izobražujejo na domu, je pomembno, da pridobijo enak standard znanja. Učenci, ki se izobražujejo na domu, bodo po novem opravljali ocenjevanje znanja iz vseh predmetov, ki se poučujejo v posameznem razredu. To je velika sprememba, ki pa bo imela za seboj posledico tudi to, da se bo spremenil podzakonski akt, to je pravilnik o šolskem koledarju za osnovne šole, kjer se bo sedanji rok, ta izpitni rok, ustrezno temu podaljšal. Poleg tega pa so v novem zakonu tudi določene obveznosti šol do staršev in do otrok. Se pravi, učenec si bo lahko izposodil učbenike iz šolskega učbeniškega sklada, v šoli bo lahko opravljal teoretični in praktični del kolesarskega izpita. Potem bo šola dolžna starše obveščati o preventivnih zdravstvenih pregledih. In pa pomembnost tudi te informacije glede znanja. Šola bo predstavila staršem standarde znanja in tudi kriterije za ocenjevanje, roke in tako naprej. Čeprav razumem, večino teh stvari do zdaj ni bila v veljavi ali kako? Do sedaj so starši obvestijo šolo, da bodo svojega otroka izobraževali na domu in s tem prevzamejo vse odgovornosti.
Do sedaj je bilo tako, da so v prvem vzgojno-izobraževalnem obdobju učenci opravljali izpit samo iz jezika, materinščine in pa matematike, potem v drugem vzgojno-izobraževalnem obdobju iz 3 predmetov in potem seveda z večjih. Zdaj pa bo potrebno, da bodo opravljali izpite iz vseh predmetov, ki se v posameznem razredu poučujejo. In to predstavlja, bom rekla, eno od pomembnih novosti, ampak na ta način tudi mi želimo spremljati to izobraževanje, ki se izvaja na domu in otrokom nekako jim preverjati, da bodo imeli ob koncu 9-letnega izobraževanja tudi primerljiva izhodišča za šolanje v srednji šoli. Morda veste, koliko je takšnih otrok v Sloveniji, ki se šolajo doma? Ja, v tem trenutku jih je približno 870. Torej, novosti se obetajo tudi pri izobraževanju učencev s posebnimi potrebami in pa izobraževanju učencev, katerih materin jezik ni slovenščina. Zlasti to slednje predstavlja vse večji problem v šolstvu, zato ker pač številni izmed teh otrok pouka v slovenskem jeziku niti ne razumejo, mu ne morejo slediti in večina osnovnih šol se sooča z izzivom, kako naj otroke tujcev, ki se preselijo v Slovenijo, uspešno vključijo v pouk. Kaj se tu predvideva kot novost? Ja, bom najprej poskusila par informacij o izobraževanju otrok s posebnimi potrebami. Tukaj je pomembna novost, da bodo šole, ki izobražujejo s prilagojenim programom in pa zavodi za vzgojo in izobraževanje otrok in mladostnikov s posebnimi potrebami, lahko v počitnicah, v času počitnic organizirali varstvo za te učence, kar bo pomembno razbremenilo tudi starše. In pa uvaja se tudi pouk slovenskega znakovnega jezika in jezika gluhoslepih. Kar zadeva pa priseljence, pa seveda vemo, da se nam število učencev v šolah povečuje in da se tudi tukaj potrebno prilagoditi tej situaciji, zato imamo predvideno, se pravi, učenje začetnega pouka slovenščine in potem se bo šola postopoma bo učenca vključevala v pouk, se pravi hkrati z poučevanjem slovenščine se bo učenec tudi vključeval v pouk, tako da se bo čim več imel stika z vrstniki in s slovenskim jezikom, kar verjamemo, da bo prispevalo k uspešni integraciji. Kdaj lahko pričakujemo, da bodo predpisane spremembe tudi zaživele v praksi? Ja, zakon je bil včeraj objavljen v Uradnem listu, kar pomeni, da se bo začel izvajati s 1. septembrom. Je pa tukaj pomembno še ena informacija, mogoče, da so sedaj tisti starši, ki so se odločili, da bodo svoje otroke izobraževali na domu, so bili to dolžni sporočiti šoli do 31. avgusta. V letošnjem letu pa je ta rok 16. avgust, kar bo pomenilo, da bodo šole lahko malce lažje načrtovale organizacijo, ker bodo le nekaj dni prej obveščene o tem. In še za konec vprašanja. Jeseni leta 2016 ste bili ime tedna na Valu 202, ko ste bili ravnateljica v osnovni šoli v Grosuplju. Vaša šola je prejela naziv za najbolj kulturno šolo in takrat ste tudi ob tej priliki izjavili, da je vsak otrok izredna priložnost, če ga znamo prav razvijati in spodbujati. Kako menite, bodo te novosti v zakonu spodbudile ravno te priložnosti pri otrocih? Prepričana sem, da bodo spodbujale otroke, njihove talente, njihove interese, sposobnosti. Če pogledamo, naslavlja zakon tudi različne skupine otrok, tako otroke s posebnimi potrebami, otroke, ki se še intenzivno učijo slovenskega jezika in želijo integrirati v skupnost, kot otroke mlajše, ki se učijo tujih jezikov, pri katerih intenzivno skrbimo za razvoj bralne pismenosti in matematične pismenosti, pri čemer je potrebno povedati, da je bralna pismenost res temelj vseh naslednjih pismenosti, ki jih razvijamo. Tudi recimo v okviru razširjenega programa se potem pojavljajo digitalna pismenost, finančna pismenost in druge. Zato je res pomembno, da tukaj podpremo to področje in tudi pridobivamo podatke in na podlagi teh podatkov usmerjamo vzgojni in učni proces, motivacijo otrok, strategije dela in tako naprej.
Tako da tukaj je dejansko so zelo pomembna področja, ki so naslovljena, in verjamem, da bo tudi šole, bom rekla, kot učitelji in vodstva šole, ravnatelji, da bodo tukaj prepoznali te prednosti, podprli jih bomo tudi z usmeritvami, z strateškimi dokumenti. Tukaj imamo kurikul za razširjeni program, smernice za delo z učenci priseljenci in seveda že številne druge dokumente, ki podpirajo. Seveda tudi gre za dodatno usposabljanje tistih, ki bodo usposabljanja potrebovali, podporo strani Zavoda za šolstvo, kar zadeva strokovno podporo. In vse to skupaj naj se poveže in združi v to, da bomo slišali otroka in mu ponudili tisto, kar potrebuje, da bo razvil te svoje potenciale. Gospa Zupančič, najlepša hvala za vaš obisk v studiu, za vaše odgovore na naša vprašanja. Pri nadaljnjem delu vam želim še veliko uspeha, veliko novih izzivov. Vam, cenjene gledalke in gledalci, pa najlepša hvala za vašo pozornost. Nasvidenje. Hvala lepa.